res je že čas, da se zedimo, a ne, ker vsak na svojem koncu ne more narediti kaj dosti. Večja skupina ljudi pa lahko spremeni situacijo, ki je v naši državi. Zgubili smo domovino. Kdo nam jo je ukradil, približno vemo. Fajn je, da so odgovorni za to tudi na nek način kaznovani oziroma se jim da možnost, da se odkupijo. Dela je dost. Svoje države verjetno ne ljubi nihče. Domovino pa nimamo. Tako da zelo me zanima predlog zakona o tem, da država podeli vsakomu košček domovine. Vsem enakovredno, ne da je večina zemlje v lasti ljudi, ki sploh ne znajo ravnati s to zemljo, jo še dodatno zastrupljajo in tako naprej. Da se zedimo in da ima vsak sploh možnost zdravo zaživeti svojo hrano, kot je gospod prej povedal, ki nas zdravi, bogati in nam dviguje zavest. Zedince je potrebno, to je sigurno. Tako da ime za to stranko je pravo. Ljudje, ki se vključujejo v to stranko, so pravi, so resnični in si samo želijo enakovrednih vrednot. Tako da se naj porazdeli ta zemlja med ljudi. Zato, da se na tej zemlji ustvarjajo rodovi. Da na tej zemlji skupaj upokojenci, starejši ljudje in mladi živijo skupaj, odpadejo vrtci, odpadejo upokojenski domovi, zaživimo naravno, so naravno z naravo. Zdaj že malo nakladam, mi zmanjkuje besed, predvsem to, da rabimo samo svojo domovino nazaj, zato da se naš rod lahko nadaljuje, da ta košček domovine ni obdavčen sploh, ker nismo nikomor dolžni plačevati za nekaj, kar nam pripada.